Spoštovani kupci, da bo nakup v teh časih čim bolj varen za vse, smo v izbranih trgovinah namestili sistem za štetje kupcev. Ko pridete pred trgovino, vzamete voziček. V higienskem kotičku razkužite svoj voziček z razkužilom in s pomočjo papirnatih brisačk. Na vhodu preverite, kaj sporoča semafor. Če ekran sveti zeleno, lahko vstopite v trgovino. V času, ko je ekran rdeč, je dovoljeno število kupcev že doseženo. Prosimo vas, počakajte, da se vstop sprosti. V vetrolovu je lahko naenkrat samo ena oseba oziroma več oseb, če so iz istega gospodinstva. Hkrati vas prosimo, da vaš čas nakupa upoštevate varnostno razdaljo 2 metra, uporabljate zaščitno masko ter pri Lidlovi pekarni in tržnici tudi rokavice. Hvala, ker upoštevate napotke in hvala, ker nam zaupate tudi v teh izrednih trenutkih. Lidl Slovenija.